ko govorimo o revščini v Sloveniji, moramo povedati, da nam ne gre najbolje. Te podatke smo sicer že večkrat, ampak niso opuščali. Spodaj je sena. Nam ne gre najbolje. Podatke sem zbrala za leta od 2008, od 2008 do 2015, zato da bi pokazala, da je gibanje revščine neodvisno od tega, ali je država v času visoke gospodarske rasti, ali je v času nizke gospodarske rasti, ampak je meja, je odstotek ljudi, ki živijo v revščini, odvisen od političnih interpretacij in odločitev. Namreč, v letu 2018, je Slovenija beležila v prvi polovici leta še 5,5-odstotno gospodarsko rast. Če bi imeli tle še podatke za leto 2007, ko smo imeli prav tako zelo visoko gospodarsko rast, potem bi videli, da je v Sloveniji odstotek ljudi, ki živijo pod pragom revščine iz leta 2007 na 2008, porastel za 1-odstotno točko. Namreč v letu 2007 je bila revščina tam okoli 11,4-odstotka. Kaj se je takrat dogajalo? V tem letu se je dogajalo to, da smo doživeli prvo reformo socialno-varstvene zakonodaje, seveda z pojasnilom, z argumentom, da je čas za zniževanje ravni socialnih pravic takrat, ko je obdobje debelih krav. Se pravi, takrat, ko imamo vsi več. Zakaj? Zato, ker visoka gospodarska rast pomeni avtomatično boljše življenje za vse družbene skupine. Seveda je ta logika pripeljala do tega, da se je v letu 2008 povečala revščina za skoraj 1-odstotno točko. Zakaj? Zato, ker se je izkazalo, da gospodarska rast ne pronica, temu reče Angleži trickle down effect, ne pronica od zgoraj na spodaj, na spodne sloje, če seveda država učinkovito ne redistribuira bogatstva, ki je na voljo. Samo po sebi, seveda, nič ne pronica navzdol. Obstajajo zelo trda sita in meje, kjer se pač bogatstvo ustavi. V letu 2009 se je sicer stopnja tveganja revščine nekoliko znižala, zaradi tega, ker smo imeli še dost visoko zaposlenost. No, od leta 2009 dalje pa je Slovenija postala evropska rekorderka v pridelovanju revščine. Namreč Slovenija je v letu iz 12 do 13, v letu do 2014 pridelala najvišji odstotek revščine med vsemi državami Evropske unije. Revščina v Sloveniji se največ povečala, seveda to je bil rezultat, absolutno rezultat političnih odločitev o zniževanju ravni socialne in o postavljanju zelo trdih pogojev dostopa do socialnih pravic. Jaz sicer tukaj nimam teh podatkov, ampak številke so takrat pokazali v teh letih, da se je število ljudi, ki so bili upravičeni do denarnih dodatkov, se pravi do pomoči, radikalno zniževalo oziroma neproporcionalno zniževalo glede na število ljudi, ki so bili brezposelni. Sicer se je v letu 2016, ki ga nima, stopnja tveganja revščine nekoliko zmanjšala, kar je seveda spet posledica tega, da je bilo nekoliko več ljudi zaposlenih, ne pa posledica tega, da bi imela država ustrezne socialne politike na področju revščine. Tudi to je zelo, ta zniževanje v letu 2016 je tudi zelo, ga moramo previdno brati. Namreč zmanjšala se je splošna stopnja revščine, če bi šli pa pogledati po posameznih skupinah, bi pa videli, da se pri starejših od 65 let revščina vztrajno povečuje. Kar je seveda posledica tega, da vežemo socialno politiko danes na zaposlovalsko politiko.
se pravi politika aktivacije, ki so ene od najbolj kontroverznih politik v Evropski uniji, tudi predmet mnogih raziskav, ki kažejo na slabe učinke aktivacijskih politik, in ta podreditev vezanje socialne politike na zaposlovalsko politiko pomeni tudi hkrati podrejanje socialne politike ekonomski politiki. Namreč socialna politika pri nas ni več samostojna, postaja vedno bolj podrejena ekonomski politiki in sicer pravijo tako nekak, ne, lahko potrošimo toliko, kolikor imamo, ne, se pravi vsaka gospodinja ve, koliko ima v denarnici in lahko potroši toliko, kolikor seveda ima. Ne. V tem smislu lahko rečemo, da so bili revni v bistvu največji oškodovanci ekonomske krize, zato ker se je v času ekonomske krize, se pravi najprej v času debelih krav, torej v letu 2007, prvič spremenila socialna zakonodaja in potem drugič se je spremenila radikalno v letu 2010, začela je veljati 1.1.2012 v času suhih krav, kjer je bil argument zelo podoben, češ ne moramo si privoščiti, ne? Zdaj si država ne more privoščiti, vsi moramo zategniti pas in seveda se podrediti slabim ekonomskim pogojem, med drugim v tem se je v ena švicarska banka, Bank Swiss, vsako leto izda eno veliko poročilo o globalnem bogatstvu. In v tistem poročilu za leto, mislim, da je bilo leto 2013, za leto 2013 so podatki pokazali, da se je v času ekonomske krize tudi povečalo število ljudi v Sloveniji z izrednim porastom bogatstva. Se pravi, da je takrat v času krize smo vsi zategovali pasove, pravzaprav nismo vsi zategovali pasove, najbolj so zategovali pasove revni, nekateri pa so v času ekonomske krize svoje bogatstvo povečevali. Seveda jasno, to že tako tako vemo, o tem bo verjetno boš ti tudi mogoče kaj več rekla, da so ženske največje oškodovanke vseh kriz. Še najbolj seveda starejše ženske in tudi ta povezava, podreditev socialne, to si tudi ti omenila, podreditev socialne politike, politiki zaposlovanja pomeni, da ljudje, ki niso več v zaposlitvi, nimajo politike, ostanejo brez, ne, kar se vidi recimo po pokojninskih zakonodajah in tako naprej. Tle potem tudi vidimo, da so nekatere skupine bolj izpostavljene tveganju revščine, še najbolj pri nas enostarševske družine, z otroci. Enostarševske družine z otroci tradicionalno beležijo zelo visoke odstotke tveganja revščine. Tle sicer so te padci in usponi malo večji, kot vidite, je tam recimo 30%, pa 32, pa pol 25,2 in tako naprej, zelo skačejo, odvisni so pa seveda od tega, koliko jih je v vzorcu, ne, ker je to vendarle raziskava, o kakovosti življenja in od začasnih ukrepov, včasih država malo bolj poveča otroški dodatek, včasih ga malo zmanjša in tako naprej, to se pozna, ampak ne glede na to, kako država deluje, vidimo, da je v bistvu so enostarševske družine z otroci, zelo pogosto vsaj četrtina te družine, pa včasih tretjina pod tveganjem revščine, mislim, visoko pod tveganjem revščine, no potem je ena taka skupina, tudi recimo dvostarševska družina, ki ima odvisne, več odvisnih otrok. Zdaj, če pridemo na tako splošni podatki o revščini, o stanju revščine pri nas danes, to je podobno, to sem hotela še reči, vprašanje revščine pa interpretacije odstotkov revščine je zelo podobno kot interpretacijo vrzeli v plačah med moškimi in ženskami. Ne? Vrzel pri nas je sicer zelo majhna, ampak Poje in Vidic sta delali eno veliko raziskavo v okviru svobodnih sindikatov Slovenije pred neki leti in sta zvrstili in sta ugotovili, da v nekaterih branžah, recimo na področju zdravstva in socialnega varstva, da je tam plačna vrzel 25%. Ne? Se pravi, ponekod v nekaterih branžah imajo pa ženske celo malo več odhodka kot moški, ampak mislim, da je to samo ena
branža, ampak revščini je zelo podobno. Odstotek revščine pri nas je še vedno pod povprečjem Evropske unije, se jih sicer vedno bolj približuje, kar nekaj držav je, ki so nas prehitele v nižanju revščine, ampak ko gremo pogledati pa bolj podrobno podatke o revščini, pa vidimo, da so nekatere skupine, recimo ženske nad 75 let, kjer je več kot 30% žensk, ki živijo zelo pod pragom revščine, v dolgotrajni revščini, zelo visoko. No, ko pridemo na minimalni dohodek, moramo opozoriti na nekatere kontroverze minimalnega dohodka. Sam minimalni dohodek še ne zagotavlja to, da bomo odpravili, da bomo ravnali pravilno do revnih. Namreč v Sloveniji imamo minimalni dohodek že dolgo. Prej smo imeli sicer nekaj cenzuse in tako naprej, pa smo 2002 za zakon o socialnem varstvu postavili minimalni dohodek na raven 75%, mislim, da 75% povprečne plače nekaj taska. No, ampak podatki potem kažejo, če gremo pogledati, kako se je gibal ta minimalni dohodek skozi leta, jaz sem tukaj naredila, potem vidimo, da je sicer se neznatno vsako leto povečeval, ker se z življenjskimi stroški revalorizira, ampak potem pa nenadoma vidimo, da se pa v nekaterih letih pa ni. Pa ne, da ne bi imeli povišanih življenjskih stroškov, ampak je bila politična odločitev, da si valorizacije ne moremo privoščiti, zaradi tega, ker je nastopila kriza in je potrebno pač varčevati. Zato v letu 2009 in 2010, takrat, ko smo se pogovarjali o tej novi socialno-varstveni zakonodaji, nismo revalorizirali tega minimalnega dohodka in je padel, jaz sem ga potem zračunala doma na raven minimalne plače, in je bil v letu 2013 39% minimalne plače, v letu 2011 je padel na 30% minimalne plače, v 2017 je bil 37%, no, po zadnjem zvišanju, zdaj, ki je bil sprejet v parlamentu, pa znaša 45% minimalne plače. No, to, kar je seveda v minimalnem dohodku potrebno razčistiti, zato da bi bil tak, kot ga je opisovala kolegica, je potrebno se najprej vprašati, kaj so minimalni življenjski stroški. Minimalni življenjski, zato ker se minimalni dohodek računa na minimalne življenjske stroške. To pomeni, da imamo neko košarico dobrin, v tisto košarico dobrin damo posamezne dobrine, potem pa prištejemo zraven še obvezne stroške stanovanja, recimo, ne? Neke obvezne stroške, ki jih pač brez katerih ne moramo preživeti. In ko pridemo na minimalne življenjske stroške, sta je Stropnik in mislim, da je zraven, ne vem, je bila zdaj sama ali je tudi Stanovnik bil zraven, sta naredila nov izračun minimalnih stroškov in ugotovila, da v letu 2017 minimalni stroški, torej stroški, ki so potrebni za preživetje, znašajo 613 evrov. To je približen, mislim, da sem se tam zmotila, da je tam 633 evrov. Ampak to je približno isto kot prag tveganja revščine, kot je zračunan prag tveganja revščine, nekaj evrov gor ali pa dol. Tako da je ta prag tveganja revščine dokaj dobro postavljen kljub temu, da je postavljen za raziskavo o življenjskih pogojih. No, potem se pa od teh minimalnih življenjskih stroškov, torej od nečesa, kar mi mislimo, da je potrebno za golo preživetje, minimalni življenjski stroški so potrebni za preživetje. Potem se od tega zračunajo še stroški, ki so nujni za preživetje in so nižji od minimalnih življenjskih stroškov. Te se zračunajo kot nekaj kratkotrajnega, se pravi, kaj človek mora imeti, da bazično preživi,
na kratek, na kratek rok. In to znaša, in tele minimalni nujni stroški znašajo 441 evrov na mesec. V teh stroških noter ni nobenega plavalnega tečaja za otroke. Tukaj noter ni recimo, ne vem, obisk kina ali pa gledališča ali pa kakršne koli druge kulturne dobrine in tako naprej. V tem znesku je zgolj in samo hrana in položnice, nič drugega. Se pravi, če se za tem zneskom minimalni, nujni minimalni strošek nekomu pokvari pralni stroj, ga ne more dati popraviti. Zato, ker je tole zgolj in samo za nujno preživetje. No, potem je pa minimalni dohodek zračunan kot 75, no, to je minimalni dohodek, zračunan kot 75% tizgale. No, in potem se glede na minimalni dohodek zračuna denarna socialna pomoč. Denarna socialna pomoč pa obsega 75% minimalnega dohodka. Se pravi, je vedno nižja. Denarna socialna pomoč je vedno za približno 25% nižja od vsote denarja, ki je določena za bazično preživetje. Kar predpostavljamo lahko seveda, da tisti ljudje, ki dobivajo denarno socialno pomoč, se morajo nečemu odpovedati, bodi si, da se odpovejo plačilu položnic ali pa se odpovejo prehrani. Seveda jasno, odgovorno ravnanje revnih se pokaže tukaj to, da praviloma plačujejo položnice in si potem seveda prikrajšajo prihrani. Zdaj, težava pri tem minimalnem dohodku je, da je računan za kratkotrajne situacije, ne? Predpostavka je, da ljudje zelo kratek čas živijo v takih pogojih. Recimo, izgubite službo in potem imate še neke prihranke, se računa, da imate neke prihranke še od te od plače, ki ste jo dobiva, ne? In potem lahko nekaj mesecev preživite za tem denarjem. Ampak pri nas je težava v tem, da je večina ljudi, ki prejema denarno pomoč, dolgotrajno na denarni pomoči, zaradi tega, ker tega prehoda iz brezposelnosti v zaposlitev, si ga tudi ti omenjala, ta prehod je zelo tvegan prehod. To so pokazale recimo mnoge zgodbe, recimo Murine delavke, ne? Tam, kjer je šlo par tisoč ženske, ostali moških, ostali brez zaposlitve, od tega jih je nekaj 10 dobil potem zaposlitev v Prekmurju, ostali pa ne, nekateri so se prekvalificirali in tako, ampak niso prišli do dela, nekateri so mladi in so že 10 let brez dela in 10 let na denarni pomoči. Če živite toliko časa, tudi če živite eno leto, na 75% nujnih stroškov, to pomeni, da se obvezno porevščite, da se zelo porevščite. In kaj podatki za Slovenijo kažejo? Da se revščina poglablja. Kaj to pomeni? Da so tisti, ki so revni, vedno bolj revni. Zakaj so vedno bolj revni? Zaradi tega, ker so denarne pomoči nemogoče nizke. Ne? Zdaj, to, kar hočem seveda reči je, da je tudi koncept minimalnega dohodka zelo ranljiv koncept. Da sam po sebi še ne, zato da kljub temu recimo, da imamo v Sloveniji zakonsko določeno, da se mora zdaj dvakrat na leto valorizirati, prej včasih se je enkrat na leto valoriziral, se je država včasih odločila, da ga ni valorizirala. Zato, ker je rekla, zdaj ni čas, zdaj smo v krizi, zdaj ga ne moremo in tako naprej. Tudi to, kar pride v košarico in stroški, so na nek način ideološki. Vedno je to nek družbeni dogovor o tem, kaj v to košarico damo, se pravi, kar do česa imajo ljudje pravico in tako naprej. V tem smislu je seveda tudi koncept minimalnega dohodka ranljiv koncept. Težko bi bilo, če ga ne bi imel, ampak ko ga imamo, se moramo pa zavedati tega, da je ideološki. In da si ga posamezne vlade lahko interpretirajo zelo različno. No, recimo, eden od take zelo taka ideološka debata o minimalnem dohodku je debata o razmerju do minimalne plače. Če se spomnite, je glavni argument za to, da ne povišamo minimalnega dohodka oziroma denarnih pomoči, ta, da se bo potem to razmerje do minimalne plače porušilo. Ne? Kaj to pomeni? To pomeni, da država zavestno leta in leta pušča ljudi v revščini. Zavestno, namenoma.
namenoma jim daje tako majhne denarne pomoči, da iz njih ne morejo preživeti, zato da ne bi porušila razmerja do minimalne plače. S tem, da je seveda razmerje do minimalne plače isto ideološko, a ni. Seveda, mi vemo, da je minimalna plača pri nas zelo nizka, zato ker je pač na pragu tveganja revščine. Ne? Ampak tudi argument, mi ne vemo, kaj je pravo razmerje med minimalno plačo in minimalnim dohodkom. A je to 50%, je to 60%, je 30%, 20% in tako naprej. O tem ne vemo čisto nič. Seveda, kaj je glavni argument? Glavni argument je, da ljudje ne bodo motivirani za zaposlitev. Če damo ljudem preveč denarja, ne bodo motivirani za zaposlitev. Zato jih je potrebno držati vedno v situaciji, ko so še motivirani za iskanje zaposlitev. Kot da je iskanje zaposlitev nekaj, kar je razširjeno, mogoče, brez kakršnih koli ovir in tako naprej in prepuščeno zgolj in samo posameznikom. No in seveda, zadnja stvar pa je ta podrejenost ekonomski politiki. Mislim, da je to, glavni argument, je ta, ne, da je pri nas postala socialna politika popolnoma podrejena ekonomski politiki. Popolnoma podrejeno logiki o tem, kaj se lahko privoščimo in seveda tudi trgu dela, krati ne, služi trgu dela, služi tudi, kapital v tem smislu in tako naprej. Ne. Namesto, da bi imeli suvereno in samostojno socialno politiko, s katero bi se vprašali. Socialna politika je v bistvu, edino področje, kjer se lahko vprašamo, kako življenje državljankam in državljanom privoščimo. Kaj država misli, da je dostojno življenje človeka. In potem to ureja z socialno politiko. Reče recimo, nočemo, da bi bili stari ljudje v revščini. Mi hočemo, da bi stari ljudje imeli, ne vem, dostojno starost, da vsaj enkrat v življenju, tudi če so celo življenje živeli v revščini, da vsaj v starosti ne živijo v revščini. In potem človek reče, v redu, pa dajmo, narediti državljansko pokojnino, ki bi bila dosti visoka, dajmo povečati pokojnine in, tako naprej. Ne? Ampak če tega ne naredimo, če nimamo samostojne socialne politike, potem bomo vedno prikrajšali tistim, ki so že tako prikrajšani, ker nimajo dostopa do družbene moči.